Zdravo, živo, slavo. Ja, res sem se veselila današnjega dne, ko bom prvič poklepetala z Laro Jankovič. Moram reči, da jo poznam samo po vseh teh nazivih, novic takih in drugačnih, ki jih objavljajo, torej časopisi, pa spletni mediji, pa vse, kako ima 18 let mlajšega, kako govori o svobodi, kako ljubi tudi goloto, kako uživa v orgazmih in kako razmišlja drugače kot sicer in jo že slišim, kako se smeji. Skratka, dobrodošla, pozdravljena. Zdravo, zdravo, živjo. Veselila sem se tega, veselila sem se tega. No, no, hvala enako, hvala enako. Dober uvod, evo, sem že dobre volje. Ja, no, to je bil namen, ne? Tako, tako. Sicer pa moram reči, da z vsakim moškim, ki sem se pogovarjala, ki je recimo tam pri 25, 30, 35, vsi so reagirali enako, ko so slišali tvoj ime pa priimek in sicer ta je pa res izjemno privlačna ženska. Tega pa nisem vedela. Hvala lepa. Ja, no, ampak tvoja zgodovina razmeri pa vendarle govori o tem, da privlačiš mlajše moške. Ja, to je res. Sej pravim, jaz se nisem kar odločila, ampak očitno ta moja življenjska energija, ja, ki sem jo podedovala od mojih žensk v familiji, že od babice dalje, se mi zdi, da privlači potem take mlajše, mogoče zato, ker imajo še več energije. Zdaj moja generacija počasi, kaj pa vem, včasih sem malo razočarana, kako so se tako nekako, kako nimajo več te volje. Da so se zapustile ženske? Ne samo ženske, tudi moški. Tudi moški, zdaj govoriva pač o moških tudi, padejo kakor v ta zgodna srednja leta, ne, jaz pravim zgodnja srednja leta. In kot je zdaj konc, zdaj je pa tle, nekako usahne neka energija, neka volja. In mene to v bistvu moti, ker jaz mislim, da bom imela voljo, dokler bom živela. In ta duh v bistvu moj je očitno zelo zanimiv za mlade moške. Je pa tudi res, da imam mlajše prijateljce. In to sem dobila jih recimo leta, par let nazaj, ko sem navlekla tudi mlade prijateljce. Zato, ker sem, ne vem, po moje isto zaradi te energije, ampak hkrati zaradi moje vendarle izkušenosti. Ja, sama veliko potujem in bolj, kakor potujem, pa spoznavam druge ljudi, bolj ugotavljam, da v Sloveniji ta favšija je res kar precej prisotna, no, tako bom rekla. Ja. Zdaj pa, glede na to, da sama tudi javno poveš, ne, glej, tukaj sem, polna energija sem, briga me, pa še mlajšega imam, a ne, 18 let mlajšega recimo v tem tvojem primeru, a ne. Predpostavljam, da to izzove pri ljudeh veliko ljubosumja, mogoče celo obtoževanja, ampak potihem si pa vsaka to želi. Res je, zelo dobro si to povedala. Ker enkrat je sicer moja sestrična zelo dobro zaprla usta nekim sorodnicam, ko so rekli, ja, grozen, a ni grozen, kam Lara tako mlajšega, ne? In potem njene sorodnice, ne moje, po drugi strani. In potem je rekla ona, je rekla, ja ne vem, a se vi raj zbujate zraven tega starega debelega zavaljenega, ali enega izklesanega, lepega, krasnega in tako naprej. Pa so pa gledali, rekel, ja, se to imaš pa prav, ne? Se to imaš pa prav, mislim, sicer je tako banalno, simbolično povedala, ampak mislim, seveda, še vedno je ta svet moški in če ima ženska mlajšega, je še zmeri, ojoj, ne, grozno, je čudna, ampak mislim, da se pa to popravlja. Jaz moram reči in moram celo reči to, da ljudje, mislim, da zaradi drugih stvari gojijo neke simpatije do mene in da če druzga ne, tudi če obsojajo, si mi ne upajo povedati. Tako da jaz sem ta občutek dobila, da nič ne rečejo, tako da jaz nisem imela tega občutka, da me zdaj nekdo obsoja, da mu ni prav, da je fovš in tako naprej. Verjamem, da je vse to prisotno, ampak do mene tako ni prišlo, oziroma sem v takem krogu nekako se gibljem, kjer se sprejemamo taki, kot smo. Sem pa to, sem hotela reči, ne, v bistvu namirno začela izpostavljati v enem trenutku, ko sem bila dovolj zrela in samozavestna, da sem lahko. In sicer, zakaj ravno zaradi te drugačnosti? Ženske, dejmo si upati, če čutiš, da si drugačna v sebi. Jaz tudi nimam otrok in tako naprej. Ni na tem svetu vsaka za otroke in je prav, da si priznamo, jaz jih ne želim, so what? Ta svet rabi tudi tete, pa strice, pa tako naprej. In
Tako da si mislim, da moramo živeti nekako v skladu s sabo in sem želela tudi z nekako svojim dolgim jezikom, iskrenim jezikom, svojim primerom ženskam dati samozavest, energijo, pogum, da so kar so in da živijo to, kot same čutijo, pa če je to mlajši moški, če je to veliko starejši moški, če je to ženska. Ampak to je posledica res neke zrelosti in pomirjenosti samim sabo v tem smislu, kakor ne želim si otrok, pa ženska sem, pa kao narejena sem za to, da reproduciram, pa da imam naprej. Ne, tudi samega sebe ne smeš obsojati zaradi tega, moraš biti jaz sem okej s tem, ne? Sprejeti se, to je najhujše, da rečeš, ker družba zahteva od tebe, da smo vsi enaki, ne moramo biti vsi enaki, jaz vedno pravim, pol bi bili vsi istih poklicev, pol bi bili vsi, ne vem, doktor, ali pa vsi bili sam delavci, ali pa vsi bi bili sam, ne vem kaj, znanstvenik, kaj, mislim, mi smo tako različni, da je zelo težko nas ukalupiti. Prav je, da imaš ene moralno-etične vrednote, absolutno. Ampak, če jaz z mojim načinom življenja vedno rečem, ne škodujem nikomur, ne, in sem prijazen do ljudi, sem dobra do ljudi, potem se drugi nimajo kaj mešati, s kom jaz spim, s kom jaz živim, kako živim, imam otroke, nimam otroke. En stavek, ki ga bom zdaj povedala, ki sem ga slišala nedavno in se mi zdi fenomenalen, je, da koliko oziroma veliko sanj je bilo uničenih zaradi vprašanja, kaj bodo rekli drugi. Podpišem. Je povedano vse. Povedano vse. In zato ljudje moji ne se ozirati, ne moški, ne ženske, res za tem, kaj mislijo drugi. Sej smo vpeti v to družbo, verjamem, da nam je nek ugled pomemben. Vendar, jaz ga nič nisem zgubila, vsaj jaz ga nima občutka, oziroma se ne sekiram, če kdo misli, da sem ga s tem. Ampak jaz mislim, da, in tudi še ena misel je dobra, da v bistvu človek je najbolj svoboden, ko opravi z ugledom. Ja, ko se neha sekirati. Ko se nehamo sekirati, kaj bo rekel mama, kaj bo rekel ta, kaj bo sosed, kaj bo v službi, kaj bo kolegica, kaj bo prijatelj, kaj bo to in mi smo izgubljeni in nas ni nikjer v tem vesolju. Ne? Samo potem živimo po pričakovanju drugih in to je meni res eno tako vodilo bilo celo življenje in priznam, da si, ko sem bila mlajša, nisem upala recimo še tako živeti. Ne? Ja. Sem še rabila to potrditev okolice in tako. In moram povedati, da je en žalosten dogodek me je pravzaprav zelo obrnu in to je, ko sem zgubila očeta pred 11 leti, skoraj 12 zdaj in prezgodaj in nenadno. In takrat se je meni tako zrelativiziralo vse. Vse, kar sem tako že prej razmišljala, sem rekla, no poglej, a zdaj se bom jaz sekirala, kaj mediji piše o meni, kaj sosedje o meni mislijo, ko sem rekla, v prvi vrsti ni več človeka, ki mi je največ pomenil. Na mojem koncertu ali predstavi, sem rekla. In če tega ni, a se bom jaz za druge sekirala, ne? In nekako tako me je takrat, sem imela prav mislim, niti čisto vse eno, ampak sem rekla, ne bom živela po pričakovanju drugih, kako bojo pisali o meni in to. Ampak v bistvu, ko sem začela živeti v skladu s sabo, sploh ni bilo slabega odziva. Ja, seveda, zanimivo. In moram reči, da tudi mediji ste krasni, ker me podpirate v temi, še nikoli nisem imela, ne vem, slabega članka in tako naprej in se mi zdi fenomenalno. Bravo, high five! Bravo, bravo, bravo. No, vidiš, in to je tisto, kar je očitno privlačilo za moške. Zaradi tega, ker jaz opažam cel trend. Moški pri 30-ih gledajo po 40 plus letnicah. In pa jih sprašujem, pa lepa, zakaj pa, kaj pa, kaj pa, ne, zami na robe pa tak naprej. In rekel, lej, ni samo zavesti, veliko samo kritike, pa ženska pričakuje, da ji bo 50-krat na dan povedal, da je lepa, pa da bo iskal, kako jo bo osrečil, pa tako naprej. Se pravi, privlačno je to, da ženska zna poskrbeti zase. Ja, to pa rečejo mlajši moški in tako nasploh se mi zdi, da pri vrstnicah to pogrešajo, ampak to, jaz moram reči, po moje tudi te ženske niso same punce, niso same krive, ker ta družba je res nemogoča. Ja. Nemogoča je postala. To je zdaj virtualne veze, virtualno osvajanje, virtualen, da ne rečem seks, mislim, ker jaz sem tudi zvedla, da ti ljudje sploh ne seksajo, ne vem. Ja. Da se jih veliko kar takole meni ali pa se zmeni ti zdaj mislim, tako nekako brezosebno zdaj, če dam ti se najhujši stvari na kup, ampak tudi mladi niso krivi in je res grozno. Mislim, meni je grozen ta čas, če sem prav iskrena. Tako da
in, ampak moški, pa ne vem, kaj se je spremenilo, ja, gledajo in je en trend, sem li hotla reči, da sem prav uvidla, da je en trend, mogoče sem ga pa jaz tudi otvorila, kar je super. Ja, v Sloveniji zagotovo. Patentirala. No, še kakšne moje kolegice so tudi, ampak se mi zdi, da je ta trend in da moški veliko rečejo, ne vem, vi veste, kaj hočete, ste ženske ja, to, s karakterjem, to. Ste to. Ja, ampak to res mogoče pride malo z leti, čeprav sem bila taka zelo temperamentna in karakterna tudi prej, ampak neizkušena in mogoče malo premalo samozavestna še. 2% žensk na svetu ne bi zase bilo pripravljenih reči, jaz sem lepa. In je zanimivo recimo, jaz tudi nisem v teh 2%. Pa zadnjič smo imeli v naši družbi tudi eno izjemno slovensko lepotico, eno izmed najlepših, ki je tudi reka, da ni v teh 2%. Kaj ni to nenavadno? To je žalostno, ja. Mislim, da se ženske, spet se bom vrnila na to družbo. Na to družbo, ki pritiska na ženske, da moramo biti idealne. Ideal. Pa so mire, pa kako moraš biti to, pa kako imaš le, pa kako imaš zdaj ta botoks in vse, tako, vse so enake, vse se ličijo enako. Ja. Lih prej sem rekla, koliko mi je grozen, te obrvi, joj ženske, ne si risa te obrvi, ker resno beden, enkrat sem en krasen članek, ne, ti imaš lepo, ne, jaz imam ne. Dorisane, ampak Čete, tudi jaz imam malo dorisane, ampak veš kaj mislim, tiste, ko si jih, tiste ja. Cele, ki si jih nalepijo gor. Koj? In gledaš sam te, ne nalepi, te, ki se urisovanje, urisovanje in potem gledajo tako umetno, ali pa zdaj imaš nekaj, kar si ja pritisneš, pa ti naredi celo to, kot da imaš urisano, ampak nimaš. In potem, lihenč, na Facebooku je bila ena krasna objava, pa ljudje moji, pa noben te ne gleda v te obrvi. Noben se ne zaljubi v tvoje obrvi. Te obrvi so pomembne, ma ne take, narisane, da ima sam te obrvi, ne? Nevrjeno. Mislim, ti trendi in potem postanejo te ženske vse enake, no, nisem se hotla toliko ustaviti pri obrveh. Ja. Ampak, recimo, da zahteva ta ideal, ženska more biti, do moškega ne tako, zanimivo, ne? Ampak ženska more pa vsakič biti. Se bojda, da ka gre pa, ženska ven, se za druge ženske zrihta, ne za druge moške. Ja, ker moški so bolj prizanesljivi, ne rečemo, ti si meni všeč tako, rečem, ne, čakaj, še tole moram, pa še tole moram, ne. Ampak sem se tudi jaz to navadila. In je res, ta v bistvu, da imaš sebe rad, no, še ena misel, če imaš sebe rad, boš imel lahko druge, ampak to je res tako. Ja. Ti moraš sebe ceniti, ne precenjevati, ampak ceniti toliko, kot si zaslužiš. In jaz tudi nekaj časa zmerja nekaj mi manjka, ne? Ampak spet je prišel čas, ko sem rekla, ne, perfekt sem. Taka, ko sem. Taka, tudi meni všesa malo, zdaj sem si jih lepo skrila, ja. Ampak recimo malo štrlijo, pa imam to, pa imam premale prsti, pa zmeri sem imela nekaj, ampak sem rekla, a je to pomembno? A je to toliko pomembno? Na koncu konca si mislim, Madonna, mati narava mi vse jih toliko dala, da sem lahko sam hvaležna, ne? Postavo. In je, to je dovolj. In je dovolj. In zdaj pa dejansko se, zdaj si pa upam reči, ja, sem lepa. Bravo. Ne, ampak res, iskreno. Ker sem rekla, mislim, lepa, veš, lepota je nepopolna. Nepopolnost je lepota. Ja. In zato moramo ženske vedeti, da ta naša nepopolnost je nekaj posebnega. Vsaka ima neko luštno nepopolnost, prifrknen nos, vse se sekirajo. Meni je pa tako simpatičen prifrknen nos pri ženskah. Ja. Noro, recimo. Ja. Kakršnekoli pomankljivosti, ali si malo širši, ali imaš take kosti, ali si kakorkoli, nima veze. Veze je, da lepota res prihaja znotraj. In ko ti meni žariš v obraz, jaz spomno pogledam dol, jaz gledam ta tvoj obraz in gledam in to energijo in to je najbolj važno. S tabo bi želela spregovoriti tudi o tvojih nazorih. Kaj se ti zdi, da je v trenutnem času tisto, kar je najbolj uničujoče in na kakšen način to lahko spremenimo? Še kaj o tem. Tale trenutek pa preverimo aktualne dogodke. Lara Janković je danes v moji družbi.
Izjemno navdihujoča družba, moram reči, sem zelo vesela, da sem te končno spoznala. Sva pa prej govorili tudi o tem ameriškem sistemu, kateremu dejansko tukaj mi se zatekamo, pa je tukaj Amerika nam še vedno neka obljubljena dežela, namesto da bi cenili to, kar imamo, kakor da ženske cenijo, prsi, ki jih imajo, pa ušesa, ki jih imajo, pa tako naprej. Tako bi mogli tudi mi ceniti to Evropo, v kateri živimo, ne? Absolutno, gledajte, se je najprej bila Evropa. Kdo pa je Amerika, jaz zmeri pravim. Evropejci so poselili Ameriko, ne? In zdaj so oni rateli nek super narod, ali kaj, super heroes, ne? Ali kaj so, tako posebni in zdaj se mi zgledujemo po njih. V bistvu je pa vsa tradicija, ta globina in širina zame v Evropi, absolutno. In mi bi morali biti bolj samozavestni, bolj držati to, kar imamo, to specifiko. Vsaka država ima tako specifiko v Evropi in če smo še šli združiti se, vendar le moramo ohraniti nekaj svojega. Ne moramo pa zdaj biti čisto vsi enaki. Zato meni tudi ta neka blazna globalizacija ni všeč. Hamburger country. Hamburger country, tako je, ja, in shopping centri. Ne? Tako da... jaz mislim, da je res problem v družbi, jaz vidim problem v kapitalizmu, no. Se vsi, ki me poznajo, vejo, da sem socialistka po duši, ampak ne tisto, kar nam hočejo seveda nasprotniki obesiti socializem, ki je bil, ampak socializem, ki še ni bil. Ne, demokratični ekosocializem, kot ga jaz zagovarjam to pomeni, da ga moramo ustvariti, ampak na temeljih tistega, ki je bil, izrabiti, kar je dobro in razviti naprej. Ker to je zame človeku prijazna družba in naravi, da ne bom rekla samo človeku, človek tako izhaja iz narave. In v glavnem, in zato jaz vedno pravim, kot sem že rekla v maski, da pravzaprav družba, ki postavlja kapital, profit pred človeka, je obsojena na propad. To mi nihče ne bo zatrdil, da je tako. To smo videli iz zgodovine, tisto je bilo kukar takrat in mi zdaj ponavljamo isto. Mi smo zdaj v 30-ih letih prejšnjega stoletja. In nažalost, porast fašizma, vse je zelo podobno in nažalost, ampak ne, mi še zmeri rinemo, mi še zmeri to hočemo, mi se proti terorizmu borimo z svojim terorizmom napadi, namesto, da bi mi zdravimo posledice, namesto, da bi zdravili vzroke. Ampak vse glih se je treba znajdeti v tem svetu, v katerem zdaj živimo, da preživimo, a ne? Recimo v zadnje pol leta, kaj je bila tvoja najboljša investicija na kjeremkoli področju, recimo do 200 evrov? V kakšnem smislu? Kaj sem si kupila? V kakršnemkoli smislu, ja. Jaz prvič ne kupujem drago. Ne kupuješ, dobro? Ne, ne kupujem drago, to sploh ne. Kupujem, kolikor zmorem in ne pretiravam v tem. Ja. Tudi sem rekla, tudi če bi imela več denarja, mislim, da ne bi kupovala samo zato, da bom rekla, da imam na sebi statusne simbole. To me ne zanima. Ja. Jaz bi prej potem plačala eno našo oblikovalko, mlado, nadebudno, in bi jaz nosila njene stvari in s tem delala reklamo in bi skupaj peljale zgodbo. Jaz imam take ideje, to so spet malo socialistične, ker mi je mar za človeka in kreativka sem in pol vedno vidim, kako bi se dalo unovčiti, ampak tako na plemenit način. Na plemenit način. Tako. No, ampak tvoja najboljša investicija, recimo v zadnjem času, kar si si jo naredila v sebe, lahko je tudi čevlje, karkoli. Najboljša investicija je, mislim, zdaj bom prav iskreno povedala. Ja, seveda. Ponavadi vsi odgovorijo, da so si kuhno prvošli ponavadi. Ne. Jaz zelo rada drugim kupujem darila, to je prvo. In jaz sem toliko vesela, ko je človek vesel, da sem jaz trikrat bolj vesela, kakor če jaz dobim. Ne moraš biti tukaj vesel sam, ne? Ne, to je noro. Kaj si imam človeka, ki sem ga razvesila, da sem zadela z nekim darilom. In kaj si kupila? Dobro, male stvari in partnerju in prijateljicam to delam, ne. Je bilo pa zdaj na zadnje, ker smo moji prijateljici za rojstni dan pa mi imela neokroglega nič, sem jaz prevzela pobudo in smo nabrali denar, da smo kupili ogromen TV, ki si ga je želela in ga ne zmore sama kupiti.
Bravo. In to je, seveda smo jokali vsi, zato ker ona niti ni pričakovala, rekla, pa se še nimamo krogle, sem rekla, zakaj pa rabimo okroglo, življenje se živi danes. Vsega in ti zdaj to rabiš, denarja nimaš, tle žurko si naredila, veliko nas je bilo na kupu, pa smo dali na kup in nam to nič ni več denarja bilo. Ja. Ne? Vase pa moram reči, da sem pa uložila v lepoto. Zdaj me bojo vsi čudno pogledali. Ja. Ne, jaz sem pa odkrila v Ljubljani, moram pa povedati, zdaj ne smem, ne bomo imen verjetno in tako naprej, ampak en kozmetični salon, ki izvaja z elektrostimulacijo obrazni fitness. Bravo! In to je naravni način pomlajevanja, ne? Čestitam. Ja, ja, ja. To so tiste te prave stvari. To sem jaz rekla, ker jaz sem človek, ki ne maram botoksov umetnosti, umetnega. Naravno. Najlepše hvala za tale pogovor, še kdaj poklepetala. Doktor Korepanov je ustvaril tole, doktor Korepanov je onkolog, je fitoterapevt in on je torej ustvaril torej čudovito kombinacijo.